Pred obračunom s Triglavani je z menoj igralec sredine igrišča Rok Štravs. Rok, od obračuna, od zmage v štajerskem derbiju do dvoboja s Triglavani sta bila dva dneva, smo se uspeli spočiti, smo se uspeli pripraviti na naslednjega nasprotnika. Ja, mislim, da smo se dobro smo se regenerirali, zanalizirali, kaj smo delali na robe, kaj smo delali prav, in mislim, da smo se dobro pripravili na Triglav. Ponovil bom besede Mitje Lotriča neposredno po obračunu z Mariborčani. V tem tednu za nas prihajata najtežja obračuna v letošnji sezoni. Pa sigurno vsaka ekipa je dobra v slovenski ligi, vsaka tekma je zelo zahtevna. Vemo, kje so največje nevarnosti Triglava. Zelo spoštujemo to ekipo, vemo, da so zelo nevarni iz prekinitev in mislim, da se moramo zelo dobro pripraviti na njih. Si eden izkušenejših mož v rumeno-modri slačilnici, kako zelo prav pride izkušnje v takšnih obračunih, v takšnih končnicah državnega prvenstva? Pa lahko povem, da smo tukaj nekateri igralci že 2-3 leta z našim trenerjem, tako da iz dneva v dan, iz treninga v trening postavamo vsi bolj izkušenejši, tako da mislim, da nam bo v izkušnje prišle prav v teh zelo, zelo pomembnih tekmah in upam in želim si, da jih prida izkoristimo. Rok, najlepša hvala in srečno proti Triglavu. Hvala.